hočeš ali nočeš, bili smo zlata generacija. Otroci samoupravljanja. A Tomos je bil simbol naše mladosti. Ponos Istre, Slovenije in cele Jugoslavije. Združeval je ljudi mlade in stare, delavce, sanjače, študente in zaljubljene. Ko si enkrat sedel na Tomosa, si imel občutek, da je ves svet tvoj. Bil je več kot prevozno sredstvo. Bil je svoboda, bil je stil, bil je način življenja. Spominjam se, kako so naša jutra dišala po sveže točeni mešanici, kako je brnel pod nogami, ko si zakurbljal in je motor zaživel kot srce, ki bije v istem ritmu kot tvoje. Naše štirke smo s Pocotom in Borisom frizirali v Borisovi kleti med vonjem po olju, orodjem povsod in rock glasbo. Tomos te je peljal, kamor si želel. Ni bilo pomembno, če je deževalo ali žgalo sonce, če je bila cesta strma ali blatna. Pomembno je bilo samo to, da greš. In da greš z njim. Vsaka generacija je imela svoj model, svojo zgodbo, svoj ponos. Nekateri so prisegali na stare dobre avtomatike, drugi na frizirane štirke, tretji na Tomose s posebnimi barvami, z nalepkami in ropotom, ki se ga je slišalo daleč v hrib. Včasih si slišal Tomosa, še preden si ga videl. In si vedel, kdo prihaja. Vsak je imel svoj zvok, svoj karakter. Tomos je bil prva ljubezen. Prvi upor. Prvi pobeg. Prvi padec. In prva zmaga. Bil je neločljiv del naše mladosti. Z njim smo se peljali na morje, v službo, k punci, v hribe, na nogomet. Ni bilo kraja, kamor ne bi šli z njim. Včasih v dvoje, včasih s torbo, vedno s srcem. Za mnoge je bil tudi kruh. Delo, ponos, vsak dan. V tovarni je delalo na tisoče ljudi. Stroji so rohneli, delavci so ustvarjali in z vsako sestavljeno mašino se je krepil občutek, da delamo nekaj velikega. Nekaj našega. A potem so prišli drugačni časi. Časi, ko ni več zmagoval tisti, ki je delal s srcem, ampak tisti, ki je delal ceneje. Naenkrat so bile hale tišje. Stroji so se ustavljali. Ljudje so hodili domov s pogledom v tla. Tovarna, ki je nekoč dajala življenje, je začela ugašati kot plamen sveče na vetru. Danes Tomosa ni več. Ako zaprem oči, ga še vedno slišim. Še vedno vidim sebe, kako v sneni jakni iz 70 let in s čelado v roki sedim pred Benečanko v Piranu na moji zeleni štirki, neučakan, da gremo z mojimi prijatelji Stanetom in danes že pokojnim Borisom, novim dogodivščinam naproti. In nisem edini. Tomos še vedno živi v spominih vseh nas, ki smo z njim rasli. V vonju po mešanici, v fotografijah v starih albumih, v praskah na kolenih in v zgodbah, ki jih pripovedujemo mladim. Na koncu nam je od Tomosa ostalo samo morje čudovitih spominov na našo mladost. In mogoče je ravno to tisto, kar največ šteje.